bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Haha, kaj se bo dogajalo do leta 2050, boste danes lahko izvedeli. In ne bomo gledali v tole kristalno kroglo, ki jo imamo tukaj sploh ne. V naši družbi je namreč doktor fizikalnih znanosti, doktor Zidanšek. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan, me veseli, da ste se danes oglasili pri nas. Vi ste med drugim izjemno aktiven, inovatorski, dobre volje, ampak sem pa izvedela tudi, da ste pravzaprav član nekega rimskega kluba, je tako? Tako je, ja. Rimski klub je organizacija znanstvenikov, industrialistov, tudi novinarjev, avtonomnih osebnosti, ki jih zanima, kaj se bo človeštvo dogajalo in kaj lahko sami naredimo, da se bojo boljše stvari dogajale. In ustanovljena je bila pred dobrimi 50 leti, dobro, formalno nekako šteje za ustanovitev večerja, ki je imel Avrelio Pečej z nekaj prijatelji v Rimu leta 68, potem dejansko pa je kot organizacija nastala leta 70. Je to kar časno biti član te skupine? Kaj ne da, si štejete v času, predvidevam. Vsekakor, je to zelo zanimiva skupina ljudi, marsikaj se od njih zve, vsak je malo drugačen in vsem je pa skupno nekako razmišljajo na zanimiv način, da se lotevajo problemov in to na tak način, da vemo, da ti problemi imajo rešitve. Ker pravijo pa, ne, sicer teorije zarota, da obstajajo tudi določene skupine, ki pa take probleme povzročajo. Mogoče namerno, mogoče nenamerno, jaz vseeno verjamem, da se vsak človek trudi, da naredi najboljše, kar zmore v svoji situaciji. Mogoče je pa kdo v takih situaciji, da z reševanjem svojih problemov povzroča kje druge večje probleme. Ja, vsekakor, ne? Ta efekt metuljevih kril ali kakorkoli že. Tako so dejansko poimenovali, torej gre za sisteme, ki so zelo nelinearni, se pravi, majhna sprememba v začetnih pogojih vam povzroči popolnoma različen rezultat, recimo vreme je že en tak pojav. Dejansko ni res, da bo nek metulj na Kitajskem zamahnil s krili, pa bomo imeli orkan v Atlantiku, ampak lahko bi se to zgodilo. Lahko, ok, wow. Torej, iz kakšnih virov pravzaprav bo izhajalo vse to, kar nam boste zaupali v smislu neke napovedi, kaj se bo dogajalo do leta 2050? Na to napoved vam bom ponovil, ko bom naslednji pogovor imela čez 30 let. Dobro. Dejansko noben ne ve, kaj se bo dogajalo do leta 2050. To se pravi, to bom mora najprej povedati. Ja. Zato je popolnoma nemogoče napovedati. Preteklo znamo odlično napovedati, prihodnosti pa ne. Se pravi, to je, ne vem, Hawking je temu rekel puščica časa, se pravi, to, kar si zapomnimo, je v preteklosti, tisto časa si pa ne zapomnimo, je pa v prihodnosti. Vemo pa neke določene trende, kaj se dogaja, se pravi, predvsem vemo to, da se stvari dogajajo vedno hitreje. Ja, to pa definitivno. Če pogledate, ne vem, zgodovino, v prazgodovini je bil problem, kako naj človek dobi hrano. In potem, ko so začeli malo boljše predelovati hrano, poljedelska revolucija, so nastale prve civilizacije, ki so začele pisati. In zakaj so pisali? Ja, da so vedeli, koliko je človek pridelal hrane in koliko mora temu vladarju dati od svojega pridelka. In ta pisava je sprožila prve civilizacije in potem se tisočletja ni veliko spremenilo. Potem je pa prišel Gutenberg, ki je izumil tiskanje. In so lahko hitro dobili velike količine knjig in so ljudje lahko brali. In kaj se je potem zgodilo? Ja, znanstvena revolucija, Galilej, pa Newton in industrijska revolucija, ki je temu sledila. In je bila ta časovna skala stoletja, se pravi, parni stroj, železnica, lokomotiva, letala, par stoletij se je dogajalo, potem je pa prišla naslednja velika revolucija, računalniki. Se pravi, začne se v znanju, Galilej in Newton, potem so bili pa Einstein pa kvantna fizika v 20. stoletju in ste imeli sredi 20. stoletja že prve računalnike, ki so bili vedno boljši. In ko so nastali računalniki, se je tudi industrija močno izboljšala in tudi človeški standard. Ne vem, če pogledate, koliko je bilo pred 200 leti revnih. V ekstremni revščini je bilo več kot 90% ljudi. Danes ljudje umirajo zaradi izobilja, zaradi preveč hrane, ne? Tudi nekateri so še vedno v revščini, se pravi, ta procent je iz 90% padel pod 8%. Wow. In to v zadnjih 200 letih, najbolj v zadnjih 50 letih. Se pravi, več kot je znanja,
Vsem to pomaga. Mogoče ne vsem enako, pa ne tako hitro, kot bi si želeli. Ne vem, Združeni narodi si želijo, da bi ekstremno revščino izkorenili do leta 2030. Izgleda, da par let zamujajo, ampak do 2040 bo to izkorenjeno. Se pravi, to je že ena napoved, ki jo lahko damo v leta 2050. Ekstremne revščine, torej ljudje, ki imajo manj kot $1.90 na dan, takrat ne bo več. Tega ne bo več. Odlična napoved. Omenili ste, da se je v različnih časovnih obdobjih pojavilo nekaj, ki je bilo kot seme, ki je potem kasneje zelo osklilo in vplivalo dejansko na vse. Kaj pa je v današnjem času seme, ki bo kasneje osklilo in postalo del našega vsakdanjika? Ja, dejansko gre za znanje, se pravi način, kako obdelujemo informacije. Se pravi, najprej smo znali govoriti, potem pisati, potem je ta pisava bila razširjena med vse ljudi in potem so se pojavili računalniki, ki znajo hitreje obdelovati informacije. No, danes je pa teh informacij tako veliko, to se pravi, to je res 10 na, ne vem, 22 obajtov nastane na leto informacij. To je neka številka, ne vem, to je, kaj se vem, v eni sekundi nastane več informacij, kot je zvest v Rimski cesti. Se pravi, ogromno informacij nastaja in teh informacij, če bi človek hotel brati, tisočletja bi porabil, da jih prebere, ampak računalnik jih pa obdela zelo hitro. In to so danes te tehnologije umetne inteligence, strojnega učenja, rudarjenja podatkov, ki znajo iz velikih količin podatkov razbrati tisto pomembno in zato imamo zdaj računalnike, ki nekako rečemo, da so pametni, in postajajo dejansko vedno bolj pametni in to je ta trend, ki se bo nadaljeval tudi na torej, umetna inteligenca bo dejansko postala, uporaba umetne inteligence v vsakdanjem življenju bo postala normalna. Dejansko se že danes uporablja, ne vem, na telefonu, ki vam telefon pove, kje ste, kje je najkrajša pot, da morate prej iti, ker je zastoj. Se pravi, smo že tam. Smo že tam, da se uporablja, ampak uporablja se za zelo enostavne uporabe. Se pravi, lahko računalnik naučite igrati šah, lahko ga naučite igrati go, ki je še bolj težka igra kot šah, lahko ga naučite voziti lovsko letalo, ne morete ga pa naučiti, da bi bil pameten kot človek, se pravi, da bi ga poslali na ulico, pa se bo sam znašel. Zanimivo. Ob tem se spomnim našega minulega gosta, pravzaprav tistega glavnega v inštitutu Jozef Stefan, ki ga tudi sami zelo dobro poznate. Dajmo preveriti, kaj je torej povedal tudi znan gost Jadran Lenaršič. Celo papež je upozoril na to, ne? Robotika ja, ampak tudi za revne. Ne? Robotika prinaša delovna mesta, če gledamo. Seveda konkretno pa nekdo, ki dela v nekem delovnem mestu, ki ga lahko robot nadomesti in je to ekonomsko in je to tehnično in pač mogoče, potem to delovno mesto zgubi. Ampak jaz smeri postavljam to isto vprašanje. Če bi vaš sin ali pa hči moral delati v tovarni emajlirnici, kjer bi moral 8 ur na dan se priklanjati in špricati v nevarnem okolju, ker lahko eksplodira vsak trenutek, ker mora biti ves čas pod masko, po visoke vročini. Ali raje vidite, da to delovno mesto zgubi, pa gre delati kaj bolj pametnega, človeškega, humanega, ali je bož, da to dela še naprej, pa da roboti ne pride v tovarno. Torej, če bi se roboti, tega zavedali, se res ne bi. Roboti nam pomagajo, tako kot nam pomaga kladivo pri razbijanju žeblov, samo da gre pa za višjo stopnjo tehnologije. In že se mi poraja vprašanje leta 2050, kdo bo vodil države, bodo to roboti ali še vedno ljudje? To je odlično vprašanje. Vemo, da zaenkrat so ljudje še pametnejši, vse naj bi bili pametnejši od strojev. Stroji pa dobivajo vedno več značilnosti, ki bi jim lahko rekli pamet. Sej, kaj je definicija pamet, je seveda težko vprašanje, ampak obnašajo se vedno bolj podobno kot ljudje. In zdaj, ali bojo vodili ljudje, ali stroji, ali bo to en človek, ali bojo vsi skupaj, nove tehnologije, ki se danes pojavljajo, dejansko omogočajo vsakemu posamezniku, da nadzira večji del svojega življenja. Se pravi, dejansko povzročajo demokracijo tudi na gospodarskem področju. Če je še pred nedavnim bilo nekaj ljudi, ne vem, 10 ljudi ali 60 ljudi so prešteli, da ima toliko premoženja kot najrevnejša polovica človeštva, to nekako ni več tako zabetonirano, kot je bilo včasih. Pred 21 leti še ni bilo Googla. Danes so med 5 najbogatejšimi na svetu. Se pravi, zelo hitro se stvari spreminjajo. In ravno ta tehnologija, ki človeku pomaga, ki ga osvobaja, omogoča mu, da več sam razmišlja, da več sam prispeva. Dejansko bi lahko rekli, da prehajamo v gospodarstvo, ki je omejeno z domišljijo.
In to z domišljijo vsakega posameznika, ki si načrtuje, kaj bo jutri počel. In torej, do leta 2050 lahko pričakujemo, da bo ta skupina 7, 9, 10 milijard ljudi, ki bo seveda morala biti dobro vzgojena in pametno ravnati, lahko ustvarjala skupaj to prihodnost in da bo vsak od nas prispeval svoj kamenček v mozaik prihodnosti, ki ga bomo skupaj zgradili. To je zelo pozitiven pogled. To je nekak najboljši možen scenarij. Seveda so tudi drugi scenariji, o katerih je boljše ne razmišljati. Ja. Sama sem prebrala že kar nekaj tudi knjig Homo Deus, pa ta 21 pravil za 21. Harari se mi zdi krasen pisatelj, nekaj knjig ima prevedenih celo v slovenščino. On ne opisuje tako pozitivnih scenarijev. Res je, mislim, on pač našteva nekaj problemov, ki jih imamo v sodobnem svetu. Pač vemo, so okoljski problemi, so problemi s terorizmom, oziroma on bi temu rekel s človeško neumnostjo, so problemi tudi tehnološki, velik problem je v bistvu, da človek težko sledi temu razvoju tehnologije, se pravi v izobraževanju ljudi, da so sposobni slediti tehnologiji. Mogoče, vsak od nas je verjetno že gledal kakšen film, ne, o prihodnosti, kjer roboti prevzame umetna inteligenca in potem se na enem trenutku obrne proti človeku, ker ta umetna inteligenca ugotovi, da človek vendarle ni tako zanesljivo bitje in da v njihovi računalniški kodi človek ne gre čez, ker ima določene točke ranljivosti, ki so seveda naša čustva. In veliko ljudi se boji te umetne inteligence, verjetno ravno zaradi tega, pa je to smiselno, da se bojimo tega, ali bi mogli biti bolj odprti, to sprejeti, se naučiti, videti na kakšen način, mogoče celo s pomočjo te tehnologije postati super človek, kar si že od nekdaj želimo. Ja, res je, celo Stephen Hawking v pokojni je opozarjal na nevarnosti pametnih strojev, ki bi lahko postali pametnejši od ljudi. Trenutno še niso pametnejši, gre pa ta razvoj zelo organsko. Ne vem, ko dobite vsako leto, vsako četrto leto nov telefon, je ta telefon seveda veliko boljši od tistega prejšnjega. Današnji se telefoni so močnejši, kot so bili super računalniki pred 50 leti. In seveda, ne opazimo niti sproti, kako ta razvoj gre naprej. In ta razvoj bi naj bil vedno bolj povezan z ljudmi. Ljudje iščejo nove načine komunikacije s strojem. Se pravi, namesto, da tipkamo po računalniku ali po pametnem telefonu, iščejo, kako bi neposredno komunicirali med možgani in strojem. In s tem povedano, ta pametna stroj na nek način postane sestavni del človeka. In so še vedno ljudje tisti, ki odločajo, kaj se bo naredilo. Možni so tudi drugi scenariji, ampak najbolj verjetno je, da bo to neka vrsta razširjena, obogatena resničnost, rečejo. Se pravi. Zadnji sem bila pri prijateljih, ki imajo Googlovo asistentko. Torej, na steni imajo tisto napravico in to recimo zgleda tako, ona da pripraviti čaj in reče Google set time for 5 minutes ali kaj podobnega in skratka, a ne, Amazon mislim, da ima Alexo, to asistentko kot tašno. Kakšen pogled imate vi v svojem vsakdanjem življenju? Je to nekaj, kar boste vi namontirali v svoj dom ali boste rekli, ne hvala, se bom sam znajdel? Mislim, da bo to se zelo hitro razširilo. Ko enkrat tako napravo naredijo, je prva zelo draga, potem pa postane zelo hitro, zelo poceni in jo ljudje začnejo uporabljati. In ko vsi nekaj uporabljajo, ne vem, ta telefon, pred 20 leti so razmišljali, bi uporabljali ali ne, danes ga imajo vsi, nekateri celo dva ali več. Se pravi, take naprave bojo postale vedno cenej in vedno bolj dostopne in bojo človeku pomagale. Tako da namen tega je, da človeku pomagajo. Kaj pa recimo 5G, ne, za komunikacijo Internet of Things, ne, bomo torej potrebovali tudi to 5G omrežje in tako naprej. Zadnjič smo ravno govorili s strokovnjaki, ki govorijo, super nam bo to zadeva pomagala, fajn, ampak na naše zdravje bo pa to zelo negativno vplivalo. Torej, zdravje, če pogledate trende zadnjih 100 let, pričakovana življenjska doba se je skoraj za dvakrat povečala v zadnjih 100 letih. A kakšna je kvaliteta življenja? Kakšna je kvaliteta življenja, če primerjate recimo nekoga pred 100 leti, ni imel televizije, ni imel telefona, problemi so bili z ogrevanjem, z osnovnimi življenjskimi potrebščinami. Če gledate še par 100 let nazaj, najbogatejši ljudje so slabše živeli kot danes poprečen človek.
Zakaj pa se potem danes pojavlja toliko bolezni? Zbolevajo dejansko mladi s takšnimi boleznimi, s katerimi so mogoče mehen odstotek jih je zbolevalo ostalih pri 70, 60, 80 letih recimo in tako naprej. No, zdravje je vsekakor resen problem. Je pa tudi res, da več ljudi preživi, kot jih je včasih. In tudi več ljudi doseže večjo starost. In recimo, če gledate v naš register raka, ne vem, mislim, da v sredo bo imeli javno predstavitev, ravno gospa, ki to vodi, je porast raka, ampak zato, ker imamo vedno več starejših ljudi. Včasih starejši ljudje niso preživeli do takve starosti. Je pa še treba to povedati, da medicina, napredek medicine, ko ni bilo penicilina, aspirina, zdravil, so ljudje umirali za najmanjše poškodbe lahko. Danes takšne stvari preživijo in seveda prihajajo nova generacija zdravil, ki bi naj tudi teže bolezni pozdravila. Če pogledate, umrljivo za rakom pada, vsako leto manj, večji procent preživeli. A pa vi veste, da smo v Sloveniji v Evropi prvi po umrljivosti zaradi raka? 31% in še nekaj ljudi v Sloveniji umre zaradi diagnoze rak. In to niso starejši ljudje, to so mladi ljudje. Res, v vseh starostih je, torej, če pogledate statistike, boste videli, da največji vzrok je slab življenjski slog, slaba prehrana, alkohol, tobak. In to nam tehnologija gibanja. Pravzaprav samo še spodbuja bolj, kot kar reši. Tehnologija je neutralna, lahko vam pomaga, da se boljše gibljate ali pa vas popolnoma zasvoji, pa ste cel dan primiral. Definitivno. Mesta pod vodo in topla Sibirija v leto 2050? To je vsakakor možno. Vse veste, da vreme za en teden naprej je težko napovedati, za 30 let je še težje. Sibiriji je, ne vem, tam sredi Sibirije, kaj je najbolj mrzel kraj, imate po zimi minus 70, po leti plus 30, se pravi, kako ljudje to preživijo, je pravo čudo. Sem ga obiskala tudi sama, vendar v poletnem času. No, pod vodo je pa vsekakor možno, je pa to kar zahtevna tehnologija. In dokler imamo na zemlji še veliko prostega prostora, ljudje bojo šli povsod, kjer je možno, se pravi, šli bojo na Luno, na Mars, pod vodo, na Antarktiko. In ko grejo tam, razvijajo nove tehnologije. Glejte, polet na Luno je razvijal polno tehnologij, ki jih danes uporabljamo v vsakdanjem življenju. Torej, bi se lahko začelo dogajati to, da bodo gradili mesta pod vodo? Vsekakor lahko gradijo. Lahko gradijo? Lahko gradijo. Človek pač, kar je možno, naredi. Kaj se vam zdi, ker v tem rimskem klubu ste rekli, ne samo, da se naredijo krasne analize, ki pokažejo, kakšni so trendi, ne kakšne so napovedi, kakšni so trendi. Rekli ste, da ste tudi usmerjeni k rešitvam, torej na kakšen način lahko izboljšamo sedanjo situacijo oziroma kaj lahko naredimo danes, da bo jutri torej boljše. Kaj lahko naredimo danes, da bo jutri boljše? Ne samo tisti člani kluba, rimskega kluba, ampak mi, vsakdanjiki. Torej, največ je izobraževanje, da se pripravimo na to družbo, ki prihaja, da se zavedamo svoje moči. Prihodnost je omejena samo z domišljijo posameznikov in če se ljudje izobrazimo, se zavedamo te svoje moči, potem bomo sposobni to prihodnost soustvarjati. Torej, v znanju je moč. Ampak kako bi pa komentirali, da je vedno več ljudi, dobro, mogoče inteligentnih, kar se tiče uporabe vseh teh zadevih, ampak emocionalno inteligenca je pa precej padla? To so stvari, ki bi bilo koristno izboljšati v šolskem sistemu, tako da jaz mislim, da največja možnost za izboljšave je prav v šolskem sistemu, od osnovne šole pa do podiplomskega in vseživljenjskega izobraževanja, s tem se tudi v zadnjem času največ ukvarjam. In menim, da so res velike rezerve, vsak človek je neka odprta knjiga in ko enkrat dobi veselje do učenja, veselje do znanja, potem je na pravi poti in bo lahko res koristno prispeval k te lepe prihodnosti, ki jo pričakujemo. Hvala lepa za pogovor. Hvala vam za povabilo.